Sir.
za vodne melodije Šentavanskih Pavlov, ki se je čas vprašalnikom, da bom tudi lepo pravno predala. Vse skupaj pa ena lepa dobrodošljica na srečanju ob slovesni pridelitvi nagrade Clio, naše osrednje stanovske nagrade. Prav lepo pozdrav vsem nominirancem, lepo vas je tukaj videti. Lepo je, da ste v bistvu predstavniki različnih generacij in če bi lahko si še kaj želela, bi si želela, da ste mikrofonom stoji takšen naš študent, ki bo nadaljeval naše delo v prihodnosti. Za začetek bi k mikrofonu povabila še ravnateljico šole, ki nam je ponudila svojo gostoljubnost, gospod Ivan Stopar. Gostoljubnost nam je ponudila srednja šola Ravno na Koroškem in da si jo bilo za nekaj pozdravljeni. Dobro večer, spoštovane gospe in gospodje, posebej pozdravljeni vsi nominiranci. Redko komu se zgodi, da najprej spozna mojo šolo, potem pa še v mene. Danes se je to zgodilo. Druge obveznosti so me klicale drugam, tako da sem bila z vami pa v mislih. Želela sem, da se dobro počutite, da se čutite sprejete in dobrodošle. In to dobrodošljico vam danes večer, čeprav malo posel, pa vam dali srca izreka. Vesela sem, da ste naši gostje, vesela zato, ker imam rada področje, ki ga pokrivate, ker verjamem, da brez zgodovinskega spomina tudi sedanjosti in prihodnosti ni, ker verjamem, da je zgodovina učiteljica življenja in upam, da bi se tisti, ki našo državo vodijo, učili hitreje in več, da nam je bilo lepše. Je pa tudi prav, da mladi začutijo, da je to področje vredno raziskovanja in ukvarjanja z njim. To je bil tudi eno motivu, da smo tako rekli, da z veseljem gostimo tudi vas v naši novi šoli, še diha po novem vodnjate, dve šolski leti sta za nami in moramo priznati, da smo se kar razvadili ob tem lepem okolju, delovnem okolju, sami vidite ob gostu, sredi parka, ob dekleti z gimnazije za naše fante, ki jih je letos tukaj 566. Ne? Tako da, jaz upam, da se boste tudi ostalega dneva dobro počutili in hvala, da ste naši gostje in hvala, da v takšen let dogodek zaključil praznovanje naše 70-letnice. Hvala vam. Hvala, gospod Stopar, za te uvodne besede. Namenili se nam, kje ste bili danes. In ker smo tudi mi gostoljubni, vam iskreno čestitamo za obravnitev magisterija na fakulteti za menedžment v Univerzi na Primorskem. Zdaj pa nazaj k naši nagradi, dogodku zaradi, oziroma dvema nagradama, dogodku zaradi katerega smo se danes zvečer zbrali tukaj. Nagrada naše stanovske se imenuje Clio, seveda po muziji, zgodovine, grški mitologiji, večkrat podoben zavitkom pergamenta in ročnim polnim knjig. Po njej nosi ime tudi nagrada Zveze zgodovinskih društev Slovenije za raziskovalno delo z zgodovinopisjem, ki jo podeljuje naša krovna organizacija. Od leta 2000, ko podeljujemo, se bo 8 oziroma 9 nagrajencev pridružil še 10. Zveza zgodovinskih društev Slovenije od leta 2012 podeljuje tudi priznanje dr. Ernesta Dolenca za najboljši prvenec na področju zgodovinopisja. Leta 2012 me je prijela dr. Mila Makut za delo Histografija in mentaliteta v norveški kolonii in Moriški. Leta 2014 pa dr. Aleksander Lorenčič za delo Pravilo stari in začetek novega Tranzicija slovenskega gospodarstva in socializma kapitalizem 1990-2004. Lansko leto komisija ni podelila nagrade, letos pa imamo tukaj 3 nominirance. Pa najprej da pokličem oziroma pozovem k mikrofonu predstavnika komisije podelitev nagrad po spremni z mislimi Giovanni Aurelio. Vselej se ne zavedamo, da zgodovinarjevo delo poteka na 3 različnih stopnjah.
Mnoge dvoumnosti glede smisla znanosti izvira iz mišnjave, ki je posledica mešanja teh treh stopenj: raziskovanja, poročanja in sprejemanja. V raziskovanju sledimo potem, ki pogosto vodijo v slepe ulice in brez kakršnega reda odkrivamo nove smeri dokumente, da bi izločili dokaze iz indicev, ki zadevajo naše problemne hipoteze. Zgodovina lahko čaka na razlago, kotava na skoraj da neznatnem in kaotičnem terenu. Dokler se ne začnejo v nekem trenutku, kot pri sestavljanki, koščki zlagati in razporejati na svoje skladna mesta. Dokumenti se lahko prevara, pogosto je tako, da več kot jih imamo, bolj imamo lažno čute popolnosti. Bolj kot gremo nazaj v preteklost, bolj je potrebno pomanjkanje dokumentov dopolnjevati z inteligenco in domišljijo. Potem sledi druga stopnja – pisanje. To popolnoma preoblikuje zbrano gradivo, kar gre za komunikacijsko operacijo. Kar smo odkrili, moramo ponuditi bralcu, in to ne samo v razumljivi obliki, temveč tudi z argumenti in ne nazadnje v estetsko prepričljivi obliki. In končno. Tu je še branje. Branec ni notranj, saj sodi v nek kulturni kontekst in bere pa dokumente skozi svoj filter, svojih informacij in nagibov. Zdaj pa prosim predstavnika komisije za podelitev nagrade, da predstavim nominirance za nagrado Edina Dolenca. Hvala lepa za besedo. Spoštovani, komisija za izbor priznanja dr. Edina Dolenca za najboljši prvenec področja zgodovinopisja v sestavi docent dr. Bojan Godeša, izredni profesor dr. Aleksej Kalc, dr. Augustin Male in docent dr. Marko Štuhec, opravičeno odsoten je bil profesor dr. Branko Marušič, je na svoji seji 15. septembra 2016 izmed evidentiranih del izbrala tri nominirance. Podroškovanih članov komisije so se v ožji izbor priznanja dr. Edina Dolenca, mimo glede jutri bi imel rojstni dan, uvrstila naslednja tri po abecednem redu navedena dela. Ines Beguš, Avtonomija in ekonomija na Diških dolin v Beneški republiki, Koper, univerzitetna založba Analiz. Žiga Koncilija, politično sodstvo, sodni procesi na Slovenskem v dveh Jugoslavijah, Ljubljana, Inštitut za novejšo zgodovino. In Meta Remec, Podrgni očedi živali o trebi, higiena in snaga v dobi meščanstva, Ljubljana, Inštitut za novejšo zgodovino. Komisija je soglasno ocenila, da priznanje za leto 2016 prejme delo Žiga Koncilija, politično sodstvo, sodni procesi na Slovenskem v dveh Jugoslavijah. Fakulteto za družbene vede v Ljubljani in diplomiral leta 2008. Po diplomski študiji je nadaljeval na oddelku za zgodovino filozofske fakultete v Ljubljani. Kot mladi raziskovalec se je v letih 2009 do 2014 usposabljal na Inštitutu za novejšo zgodovino v Ljubljani. Leta 2014 je uspešno zagovarjal doktorsko disertacijo z naslovom Politični sodni procesi kot eno glavnih orodij državne represije na Slovenskem v obdobju kraljevine Jugoslavije 1929-1941 in v prvih letih po drugi svetovni vojni 1945-1953. Istega leta je bil izvoljen na naziv asistenta z doktoratom in sodeloval v projektu, ki poteka na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Raziskovalno se ukvarja z vprašanji iz področja totalitarnih družbeno-političnih sistemov 20. stoletja, represivnih aparatov, vsebinskih in strukturnih značilnosti, različnih oblik političnega in državnega nasilja
ter z vprašanji iz področja vloge žensk, vsakdanjega življenja in kriminalitete v prvi svetovni vojni. Žiga koncilijo monografijo politično sodstvo, sodni procesi na slovenskem obeh Jugoslavijah postavlja okvir evropskih družbeno-političnih dogajanj, tako po prvi kot po drugi svetovni vojni, in v njega umešča politično represijo in njen najvidnejši izraz politično sodstvo na slovenskem. Študijo je razdelil na vod, dva glavna dela ter zaključek. Oba osrednja dela pa uvaja s prikazom vsakokratnih političnih sistemov v Jugoslaviji po prvi in drugi svetovni vojni ter z njim povezanimi reformi in ukrepi vladajočih elit na področju kazensko-pravne zaščite države in sodstva. Pri prikazu procesov samih, zlasti za čas v drugi svetovni vojni, prikazuje predvsem tiste, ki so bili manj poznani. Pri spektakularni, to je seveda v navednicah, kot je bil to naprimer nagodetov proces, pa se omejuje na njegove glavne značilnosti. Znanstvena monografija temelji na sintetičnih, analitičnih in komparativnih metodah, ter zlasti na mikroštudijah posameznih političnih procesov, sodnih procesov. Pri obeh glavnih delih je avtor uporabljal obsežno arhivsko gradivo, ki ga je temeljito obdelal in analiziral, a do njega ohranil potrebno kritično distanco, saj opozarja na izvor preiskovalnih in drugih zapisov, ki so jih praviloma zapisovali organi nadzora, pregona, preiskovalni sodniki in javni tožilci. Hkrati pa koncilija pri ocenjevanju procesov opozarja tudi na subjektivnost komisijskih zapisov. Koncilija je na osnovi primerjave dveh družbeno-političnih sistemov spravila o vprašanju državne politične represije s poudarkom na sodnih procesih kot en izmed najmočnejših orodij nosilcev oblasti v boju zoper namišljene in dejanske politične nasprotnike. To represivnost analizira zlasti v praksi delovanja represivnih organov in v praksi delovanja sodišč. Pri tem ugotavlja, da pravno zakonsko zaščito države poznajo sicer vsi sistemi, država pa nastopi, ko je takšen pravni institut instrumentaliziran na tak način, da lahko govorimo o političnem procesu. Po mnenju avtorja, ki je pri definiciji pojmov koncizen, je to tedaj, ko procesi služijo odstranitvi in utišanju nasprotnikov vladajočih elit. Vzroke politične represije, tako v mednarodnem kot v jugoslovanskem merilu, po prvi svetovni vojni vidi v nizu nerešenih vprašanj na področju sociale, gospodarstva, nepriznavanja nacionalnih razlik, ter veliki gospodarski krizi, ki je porajala desni in levi ekstremizem. Najpogostejši tip političnih sodnih procesov na Slovenskem so bili procesi proti komunistom, pa tudi proti nekaterim pripadnikom SRS in zaradi nacistične propagande. Opozarja, da politične represije in političnih sodnih procesov kot temeljnega orodja državne represije v povojnem obdobju ni mogoče razlagati brez namestitve v temeljne vzročno-posledične procese. V drugi Jugoslaviji so ti potekali v kontekstih kompleksnih, večplastnih in tragičnih zapuščin druge svetovne vojne, bili možnejši in dosegali hujše oblike političnega nasilja. Opozarja na bipolarnost evropskega kontinenta in pravi, da je politična represija v njenem vzhodnem delu potekala tudi na razredni osnovi in bila v funkciji uvajanja socialističnega družbeno-političnega sistema. Ko primerja represivna sistema šestojanarske kraljeve diktature, in obdobja v socialistični Jugoslaviji prvih let po drugi svetovni vojni, navaja nekaj sličnih elementov, reforme kazensko-pravnih določil, močno centralizacijo organov nadzora in pregona, pa tudi razlik, kot je to na primer bila dominantna vloga javnega tožilca v socialistični Jugoslaviji in zanemarljiva vloga zagovornikov. Monografija Žige koncilije je vsekakor pomembno zgodovinsko delo, ki ponuja v slovenskem smislu celovit pregled politične represije na slovenskem v jugoslovanski dobi, ki je tudi ustrezno umeščen v širši evropski kontekst. Ob tem velja pod odlikom monografije podali tudi avtorov inovativen pristop pri obravnavi tovrstne problematike v slovenskem zemljepisu, ki se kaže predvsem v metodološkem izhodišču, to je uporabi komparativne metode, pohvaliti pa velja tudi zelo natančno definiranje temeljnih form. Pred razglasitvijo medaljencev stanovske nagrade Clio nam bodo šentanjevski pavli zapeli še prosim, prosim.
sina, več na klopci ne sedi. A mi dva hodla, hodla moločka, zbiraj malo po klunčka mam. Oj, ladrija, oj, ladjom, oj, ladidrija, djom, oj, ladidrija, djom. Oj, ladrija, oj, ladjom, oj, ladidrija, djom. Najboljših rezultatov za zgodovinarje in zgodovinarje.
Награда е за Звезда за Зубински Душа Словения, подаревава всяко друго лето в наши изборвани. В заден час разговорва скромна една поръчна дружба, във вечка треточасна награда. Лайм е Министерство за култура властива програм наши звезде, държавни програм финансирания и конкретно отпоре обърстива тъди изпознаната и наши становски награде. Такова поновно да се чуем можност на примерявано другими наградами за посамезна знанствени строки с подлъчи културни дедишни, наградата да има летно. Тако е, тако продаваме до билето с награда частна и денарна и упамо да финансирате до приходних летих следил тези пракси. До след се изпросил, като сме реки, пресет на гриенце. Най-ми смо их на разстави представили на Институту за младежа за година. Разстава се отправил Игор Земнич, летос, като сме пач гостилочи, те разстави не били обочи, ампак надеемо се да бомо подобни предвидствах. Тако на гриенце, като номинеренце, ще е вечка ти видите възможност представите. Па вънър ле, не дъщеямо все приемнике награди КИО от добита 2016. Първо награда е лета 2000, приел Петър Штик, за дело Лила Квеска Ворум Лигва Богата Болиция. Штути от век истина цесария от на 3-тега и зета 1001-га до Веска Патриарха Йоанеса и Фрилянска Горока Верихена. На следния лето пардон, че билетия придобил Ива Родино, за дело и палци, сгодина Словенска мещанска династия. Чрез две лети, поновно две награда Европи медиалиста, добил Матяш Бизяк за дело Рацио Факта Ес, господарство, структура и послование познан Словенски господство на Словенска. Чрез две лети смо получили Иван Тико, награда добила Левец Адимник за дело Илиер Кмет Константином Великим и Теодозин Великим. На Франско по Дунавски простор поручи Атаназия, Хилария, Сократна, Схоластика, Сократна, Схоластика, Зумена, Теодорита и Филостопогиния. Ще види колко съм прекрали тези називе. Чрез две лекции е награда добил Петър Лопивец, покрина веселници за самостолни държави, Словенска Зумена от конца 18-та столетия до конца 20-та столетия. Лета 2010 е било приел и награда приел Андрей Студен за дело, Пиане за вине, уморални, патоложки трудовини и рукопризма на Словенска, на удобни мещанства. Чрез две лети член комисия за подарител наград Боян Годеша за книга Час от учител, католички тавол и зачетък окупация. Следила е следила награда Юрию Брошко за дело самоодложба и федерация, Словенски комунисти и национално вършание 1920-1941 и лянско лице сме се поново вернили в Антико. Награда добил Райко Братош за дело Медикалим и Вирикум, Словенски простор и било в съседство на Позни Антики. Сега е просила представника комисии да представи номинираните за летошна награда. Просим. Комисия за избор награде КЛИО в исти състави на исти сей е измед евидентиран дел с подоча с демонописия избрава 5 номинирането. Поточковане от члана комисия со се оложи избор награде КЛИО в върстила населена по абацетна върстна вредно наведена дела. Юре Кашкарич и за парламента за комисия и Гославанска скупщина 1919-1941. Ljubljana Nodijana, Boris Golec, Varda Zori, med usponom, slavo in zatonom, Ljubljana založba ZRC, ZRC Sazno, Karla Odr, Mati Fabrika, Mesto in dom, Ljubljana Slovensko etnološko društvo, Božo Repe, Spuško in knjigo, Narodno slobodilni boj slovenskega naroda, 1941-1945, Ljubljana Cankarjeva založba, in Andrej Studen, Neprilagojeni in nevarni, podoba in status ciganov v preteklosti, Ljubljana, Inštitut za novejšo zgodovino.
Člani komisije smo po živahni in argumentirani razpravi ter po upoštevanju mnenja odsotnega člana komisije ocenili, da monografijo Božo Repe s puško in knjigo Narodno sodbini boja slovenskega naroda 1941-1945 odlikuje nekaj značilnosti, ki so pretehtale pri odločitvi, kateremu od kakovostnih del izložnega zbora velja prisoditi nagrada. Repetova knjiga predstavlja temeljni prispevek v obravnavi obdobja okupacije med letoma 1941-1945, ter se odlikuje tako po vsebinski in metodološki plati, kot tudi po svoji sporočilnosti ter jezikovni pronicljivosti. Sicer pa je Repetova monografija s puško in knjigo samo eden v ogledni vrsti zgodopisnih dosežkov izjemno plodovitega in ustvarjalnega avtorja. Sodobno slovensko zgodovino, tudi na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete v Ljubljani, sprva kot honorarni sodelavec, od leta 1996 pa je na tej ustanovi tudi zaposlen in sicer od leta 2002 kot redni profesor. Seveda na tem mestu celotne izjemno razvejene Repetove dejavnosti, ki sega od pedagoškega dela in pisanja učbenikov, sodelovanja pri posodobljanju pouka zgodovine, tako doma kot tudi pri prenovi pouka zgodovine v državah Jugovzhodne Evrope, preko znanstvenega raziskovanja ter nastopanja na številnih znanstvenih konferencah doma in tujini, pa vse do nastopanja v različnih medijih, izpostaviti velja zlasti njegove kulturne mladini, v tako kratko odmerenem času, kot ga imamo danes na voljo, ni moč v celoti zajeti in predstaviti. Repet je tudi v mednarodnem okolju prepoznaven in uveljavljen univerzitetni profesor in znanstvenik ter avtor številnih monografij. Tudi njegova bibliografija je obsežna in šteje po podatkih baze COVIS preko 1800 enot. Prva med oblikami izbranega dela s puško knjigo je podajen sensor za sintezo. Repet je sintetično zajel po svojih značilnosti silno dinamično obdobje okupacije med letoma 1945-1945, sicer polno protislovnih in ambivalentnih procesov, v smiselno, znanstveno neoprečno, s podatki izredno bogato, a hkrati tekočo pripoved. Ta značilnost je že samo po sebi izjemno pomemben dosežek, ki ga v slovenskem zgodovinopisu ne zasledimo pogosto. Obvladovanje obsežne literature in virov ter velikega števila informacij, iz katerih avtor skrbno in tančno razčlenitvijo izluščil ključne dogodke in procese, obravnavane dobe je naslednja oblika nagrajene knjige. Iz naštetih oblik izhaja tudi naslednja kakovost monografije. Repet zajema tematiko v vsej njenih kompleksnosti pa tudi protislovnosti. Kompleksnosti pa ne razumeva samo tako, da ravnotežno prikazuje vse njene bistvene segmente, temveč jih na podlagi prepričljive argumentacije tudi ustrezno vrednoti v času in prostoru. Sicer pa že Repetova izbira naslova knjige s puško in knjigo, ki jo je za oznako izvirne oblike slovenskega odporništva v enem svojih poročil leta 1944 uporabil tudi vodja ameriške vojaške misije pri slovenski partizanski vojski, George Vučić, dobro premišljena, saj v strni obliki zajema njegove ključne značilnosti. Te so se izražene na specifičen slovenskem okolju, prilagojen način in so temelje, kot podarja avtor, na sožitju in prepletanju tradicionalnih oblik boja za ohranitev nacionalne identitete, to je jezik, kultura, knjiga, s povsem novimi razsežnostmi in oblikami, ki jih je predstavljal oboroženi boj pred puško kot odločen in samozavesten odgovor slovenskega prebivalstva na načrte okupatorjev, v katerih zanj kot etnično enotno ni bilo prostora.
Avtor je uspelo na izviran način zajeti to, vsekako napisano slovensko izkušnjo, v vsej njeni raznovrstnosti in pestrosti, ter vrstiti širši zgodovinski okvir večplastnega in masnega tudi protislovnega medvojnega dogajanja, ki je sicer še vedno tudi predmet polemičnih razprav slovenskih družbi. Ob avtorjevi inovativnem pristopu velja podati tudi, da je knjiga napisana zelo brljivo, ter odlikuje, da svetovna pestrost in jasnost jezikovnega izražanja. Pri tem je opozoriti tudi na njeno aktualno razsežnost, kar pa seveda ne pomeni, da je potrebno Repetovo monografijo razumeti kot edino možno razlago razvoja dogodkov v času okupacije med letoma 1961 in 1945, vsekakor pa je v njej doslej na najbolj celoviti in sintetični način zajeta njegova dinamika, ki se je žalazila več prasnosti, raznovrstnosti, ambivalentnosti, pa tudi profesionalnosti dogajanja. Nadvijete, prosim, tudi za majhni krajši nagovor publiki, prosim. Hvala lepa. To je bilo za nas zelo veliko presenečenje, seveda prijetno presenečenje. Pravzaprav bom sedaj moral spremeniti svoje mnenje o znanem reku, da krogla in medalja nikoli ne zadaneta pravega. Zahvaljujem se komisiji. Prepričan sem, glede na njeno sestavo, da je odločala korektno, poglobljeno, kot je bilo tudi rečeno, vsebinsko, da ni šlo tukaj za neko navijaško, kot je pogosto, da ne rečem običajno, pri prvostnih nagradah v slovenskem prostoru. Čestitam vsem kolegom in kolegicam, ki so bili izbrani. Prepričan sem, da bi vsak od njih zaslužil to nagrado. Prav tako sem prepričan, ker so mnogi mladi, tudi moji študenti, da jo bodo še dobili, nekateri potem, da jo se jo pa že. Moram povedati, da je vendarle v teh podelitvah nekaj grenkobe, ker ljudem, ki so zelo talentirani, kot je recimo Žiga Koncilija, so, pa tudi drugi, so možnosti za raziskovanje zelo omejene. Slovenska raziskovalna politika je do njih izjemno mačehovska in tudi sam kot mentor mnogih od njih pravzaprav dosti krat obupujem in ne vidim smisel v svojem delu, ker pač tem mladim talentom ne daje priložnosti. V resnici upam, da bo v prihodnje bolje. Vsem vam seveda želim, vsem nam, dobro in uspešno zborovanje, tudi tehten premislek, kako z Zvezo zgodovinskih društev naprej. Mislim, da bi bil potreben, ampak o tem se najbolj že razpravljali in še boste. Sam se ga žal ne bom mogel udeležiti, ker imam obveznosti na filozofski fakulteti v Mariboru, ampak tudi v tem je pravzaprav nekaj simbolike. Univerza v Mariboru mi je omogočila začetek akademske karijere, kot je bilo povedano na Indresti, ga tudi danes ne bi stal tukaj. Želim, da bi take možnosti imeli tudi moji mlajši kolegi. Hvala lepa. V teh besedah, s katerimi se ne bi mogli bolj strinjati vsi, ki sedimo tukaj, bi se moja zaključila za zahvalo vsem sodelujočim, tudi tistim, ki so že odšli, čestitke obema nagrajencema, čestitke tudi vsem nominirancem, vi najbolj veste, koliko dela je ostalo za vašimi deli in koliko je enega truda in odvetljena je bilo zadaj. Vsem skupaj pa želim, da se podružimo in da zdravimo vsem kozarčkom tudi v avni.